Pozdravljene, drage gledalke in gledalci. Ko se nam poveča srčni utrip, je seveda to lahko ob športu ali pa ob kakšnem lažjem stresu in nas prav nič ne zaskrbi. Še veseli smo, da vidimo, da naše srce dobro dela. Včasih pa se kar naenkrat pojavi nepravilen utrip, pospešen utrip srca, a tudi zato ni vzroka za paniko. Z nami je namreč čudovita gostja, ki nam bo odsvetlila, kaj so morebitni vzroki oziroma predvsem, kaj lahko naredimo in kako si lahko pomagamo. Lepo pozdravljena v našem studiu, Anita. Zdravo. Obradović, dobrodošla. Torej, danes govoriva o teh neobičajnih občutkih v telesu, ko se morebiti včasih celo zbudimo sredi noči in čutimo prehiter utrip in pogosto človeka zgrabi panika. Vzrok je pa lahko nekaj, kar je moč preprečiti oziroma s čimer si lahko že kar sami pomagamo doma, preden obiščemo zdravnika. Ja, res je. Če ni zdaj kakšnih prav posebnih fizičnih težav pa diagnoz, si zares lahko zelo veliko naredimo sami in to seveda z vsakodnevno skrbjo. Tiščanje v prsih je sicer precej pogost pojav, ni to nekaj redkega in mislim, da se sicer ne govori o tem dost, je pa zares pogosto. Kaj so na primer vzroki? Vzroki so lahko eni čist taki vsakodnevni, premal spimo, mogoče se premal gibljamo ali pa druga skrajnost, da se preveč okvarjamo s kakšno prezahtevno športno aktivnostjo. Potem nepravilna prehrana, preveč prehrane, pomankanje mineralov, elektrolitov, kronični stres, utrujenost, premalo počitka, tacka pravega aktivnega počitka. Vse to so lahko eni vzroki za to. Kaj pa ta občutek, ima malo nizek pritisk, pa bi kar zvečer še eno kavico ali pa kozarček vinčka, morda kakšen preveč, ne? Je to tudi lahko vzrok? Seveda, to nikakor ni v redu. Dejansko bi, kdor ima težave s srcem ali pa v bistvu s tem, da mu začne se nabijanje srca, pospešeno bitje srca, in tudi za vse nas ostale je dejansko odsvetovano pitje kave, drugih kofinskih napitkov, nasplošno nekih stimulansov, alkohola, preveč sladkorja, kar dejansko tudi mogoče ne danes, ne jutri, ampak dolgoročno pa lahko povzroča te neželene posledice. No, omenila si kar nekaj vzrokov, pa če se jih dotakneva, morda po vrsti najprej te naše čustvene, psihične težave, preden preideva na spet napačno prehrano, napačen način življenja, ampak te stiske, ta stres, kaj lahko človek ob tem naredi? Ko zazna, da je pa ta nepravilen, pospešen srčni utrip prepogost, da se nam to dogaja čez dan ali pa po noči, kar večkrat, je to lahko torej ta psihosomatska plat življenja vzrok? Seveda, ja. Zelo velikrat je glih to vzrok, sigurno, tako skoraj vsakič, ker tudi če tako gledamo, naprimer, nekje idealno bitje srca je 60 do 80 utripov na minuto, lahko rečemo, da je v redu do 100 utripov na minuto. Vse, kar je več, je pa tako ni v redu. Pa nasprotno od tega je pa res, da aktivni ljudje, športniki, imajo pa lahko tudi precej nižji puls in je dejansko to čist super. In ja, v bistvu vsakodnevni vzroki so glih to, da premalo spimo, da preveč razmišljamo, spet, da smo kot ena velika hudajoča glava in da sploh nismo prisotni v svojem telesu, ampak da ves čas nekaj razmišljamo, pa se naprimer preveč razmišljamo o stvarih, katerih se bojimo ali pa o stvarih dejansko, katere nam grejo na živce, nimamo pa vpliva na to. Pa preveč spremljamo določene novice, ki spet na nas lahko precej negativno delujejo in potem, kaj se zgodi, mi samo v glavi premlevamo to in to ves čas in s tem seveda si povečujemo paniko in prej lahko izzovemo tudi pospešeno bitje srca. Potem je tudi nepravilno dihanje, pa nasplošno
nasplošno tako, da dejansko smo premalo prisotni tukaj in zdaj, preveč se pa vrtimo v nekih skrbeh, kaj bo bilo. In potem posledično seveda pride lahko do tesnobe, do paničnega strahu, lahko do depresije. In naprimer, seveda, ko zaznamo karkoli od tega, tudi mogoče, če še ni prišlo do prehitrega bitja srca, ali pa če mogoče nismo zaznali, da je prišlo, že prej je super, da začnemo izvajati določene tehnike, ki nas bojo umirjale. To je različno, lahko so kakšne energijske vaje, lahko je samo dihanje, lahko je sproščanje z glasbo, risanje, barvanje, tako res je nešteto možnosti. Definitivno je pa super, da se čim prej naučimo kakšno takšno tehniko, ki jo bomo potem znali uporabiti. Imava morda v rokavu kakšno tehniko, ki jo bomo lahko danes, malo kasneje, ko poklepetava, tudi pokazali. Torej, to so te psihične težave, ki so res zelo pogoste. Tudi pri teh težavah, kot sva rekli, se da nekaj narediti, pokazali bova eno vajo. Kaj pa zdaj čisto fizični simptomi? Srčno-žilne bolezni, je to tudi lahko, ko se nabira ta stres, potem bova povedali še nekaj besed o drugih dejavnikih, kar nekaj sva jih prej navedli, prehrana in vse te zadeve, je to lahko nevarno vendarle potem za razvoj kakšnih hujših obolenj? Seveda. Naprimer, večkratno, dolgoročno ali pa nekaterim postane ta pospešena utrip kar stalnica v življenju, se to lahko vodi dejansko do srčno-žilnih težav, do krvnih strdkov, kar pa posledično lahko vodi do kapi. Tako da ja, zato je tako super, da začnemo res takoj na začetku ukrepati in lahko vse to preprečimo. Ja, ker včasih se človek mora ustaviti, da sploh začuti, da je kaj narobe. Ne? To je zanimiva misel, da nam postane to kar neka rutina, pa saj ni nič hudega in kar naprej hitro skozi življenje, skozi vsakodnevne aktivnosti. Kaj pa glede prehrane? Saj o zdravi prehrani vemo veliko, ampak vendarle, kaj je tisto, kar nas bo mogoče bolj pomirilo? Ker pogosto so te težave zvečer in čez noč. Ja, definitivno je zdrava prehrana, potem tudi, kot sem rekel, izogibamo se kavi in drugim stimulansom in alkoholu, prevelikemu nosu sladkorja ali pa če se da ga pač ne uživamo, če ne nekaj manjšega, pa tudi bolj dopoldne, ne pa zvečer. Zvečer je pa seveda super kakšen čajček, lahko pijemo tudi čaj iz bazilike ali pa nasplošno uporabljamo baziliko čim več kot začimbo ali pa za ženske tudi čudovit kakšen vrtničin čaj. Tako, kaj takšnega. Pa verjetno že, da si naredimo en mini obred, ne? Ja. Čaj, ki nas bo pomiril in mogoče tistih 5 minut, čeprav je za postoriti še vsega ogromno. Kako pa zdaj s temi mislimi, ko razmišljaš strah te nečesa, imaš težave morda v odnosih, v službi, doma, kakorkoli že. Kaj so tiste prve stvari, ki jih človek lahko naredi? Je to dihanje, je to smiselna prva stvar? Prvo je definitivno dihanje, da se da pozornost na dihanje, s tem se povežemo sami sabo in vrnemo ta trenutek. In že, če delamo to dovolj pozorno, dejansko se bodo misli same umirile. Tako da definitivno je to ena tehnika, lahko dihanje samo spremljamo, da ga ne spreminjamo. Lahko štejemo vdihe ali izdihe. Lahko dejansko prav delamo kakšno dihalno tehniko, naprimer, da vdihnemo, kako sekundo zadržimo dah in potem izdih malo daljši, lahko 2-3x daljši od vdiha, lahko tako naredimo. Sicer je pa izredno pomembno, da se sprejmemo. Da sprejmemo to, da nam pač nekaj ni všeč ali mogoče kakšno osebo ali služba ali pač karkoli, da sprejmemo, da razmislimo, kaj lahko spremenimo, ne pa samo to, da se pritožujemo, naredimo pa nič. Ne. Pomembno je pač, da sprejmemo in dejansko, da se tudi vprašamo sami sebe, kaj pa dejansko sploh želimo. Ker sem nekaj se pritoževati, ne veš pa niti, kaj je sploh tvoj cilj, pa kaj hočeš, ni glih smiselno. Če imamo pa kakšen ogromen strah pred nečim, pa da nas to izziva takšne simptome, pa v bistvu se lahko, meni je eno vprašanje, vedno v pomoč, ok, strah me tega in tega, sprejmem to, ampak kaj je najhujše, kar se mi lahko zgodi? Tako, najhujše, če se mi ta strah recimo zdaj uresnič, kaj je najhujšega možnega se mi lahko zgodi? In potem, ok, včasih je res mogoče nekaj strašnega, saj takrat se nam zdi. Načeloma pa vidimo, ko se to vprašamo, da niti ni nič tako strašnega. In Anita, to sprejeti sebe je seveda zelo pomembno, da sam sebe ne obsojaš nenehno zaradi nekih neumnosti, malenkosti. Kaj pa nekateri ljudje, ki pa so zelo kritični s tem, ko so do sebe potem avtomatično tudi do sveta in jim gre ena in ista stvar iz dneva v dan morda na živce.
kako naj si oni pomagajo? Spet je tako, da v bistvu, če mi popolnoma sprejmemo sebe, dejansko sprejmemo tudi druge, ker vsi drugi ljudje so naši učitelji in ogledala. In to, kar nas na nekomu moti, to dejansko mi imamo za rešiti sami v sebi. In, ampak ok, da naprimer damo nekaj konkretnega, v prisotnosti na koga se naprimer ne počutimo v redu, nekdo nam gre na živce, kaj takrat naredimo, takrat, ko smo prisotni s to osebo, ko se naprimer z njo pogovarjamo, smo v istem prostoru, ves čas dajemo pozornost nase in na svoje telo. In v bistvu imamo tudi tako noge na tleh, da smo ozemljeni in samo preusmerjamo se nase. In s tem nam bo tudi ta oseba šla manj na živce in dejansko potem pa seveda, ko smo sami, pa lahko tudi malo razmislimo, kaj so te sprožilci in malo pogledamo, kje pri sebi pa le imamo nekaj zvezi s tem za rešiti. In prej sva govorili o dihanju, naprimer si v prometu, pa vedno ti gre na živce, ker nekdo ne da smernika, naprimer levo in desno. Ne? Kaj v tistem trenutku, namesto, da smo na avtomatskem pilotu, se razburimo, kar je seveda škodljivo za naše srce, je takrat smiselno vdihniti, recimo? Seveda, smiselno je, da takrat vdihnemo. Smiselno je, da vdihnemo, se pravi, ja, v prometu ali pa nekje čakamo v gužvi, pa nam gre pač to na živce, mogoče se nam nekdo celo urine in nas lahko to iztirje. Ne, vse to je dejansko primerno, seveda, da damo pozornost nase, na stopala, da smo pač ozemljeni in na dihanje. Zato je pa super, da zares mi čim bolj vadimo te tehnike, se pravi najprej doma v mirnem okolju in potem jih znamo uporabljati tudi drugi. Ker se včasih lahko človek hitro zaloti, koliko je pa vendarle teh trenutkov stresa, ki so res nepotrebni, ki nimajo repa in glave. Ne? Torej, lahko se sami zavestno odločimo, da ne bomo posvečali pozornosti tem stvarem, ki nam vsakodnevno jemljajo energijo in naš srčni utrip trpi. Kaj pa različni vitamini, dodatki, minerali, je tudi to lahko nevarnost, da nam primankuje določenih snovi? Seveda, naprimer, pospešeno bitje srca se pojavi tudi, kadar smo slabokrvni, potem pa tudi, kadar nam primankuje, naprimer, BCE vitaminov, kadar nam primankuje mineralov v sledovih, elektrolitov in naprimer, magnezij, kalij sta dva minerala, ki sta izrednega pomena za srce, tako da, naprimer, tele kapljice, tukaj noter so minerali v bistvu, to bi dejansko jaz priporočala vsem, ki imajo težave s srcem in pa tudi vsem, ki se zaznajo, da v kakšnem trenutku jo malo prehitro bije, ker drugače tako dejansko se nam primankuje magnezija in tudi naša prehrana ne more biti dovolj napolnjena z minerali in je super, da nekaj dodatno uživamo. In to je ful enostavno, naprimer jaz to vzamem, stisnem si na čajno žličko, pol čajne žličke teh kapljic, sploh jih naštejem, umešam v vodo in lepo počasi pijem. Zvečer verjetno? Ja, lahko zvečer. A je pomembno, če zvečer ta magnezij zvečer je super, ker bo dejansko še toliko bolj se regeneriralo naše telo. Ampak ni nujno, lahko pa tudi sred dneva, če se pač takrat spomnemo. Pomembno je, da zaužijamo, ker spet zaužijamo naprimer vsakodnevno nekaj časa in si itak lepo zaloge polnejo, tako da tudi če nazamemo zvečer, če se spomnimo prej, boljš da vzamemo prej, kot da sploh ne vzamemo. In to je ta kombinacija mineralov vseh tistih, ki potrebujeva, ne? Zvečer pred spanjem, torej zdaj sva popili te minerale in se uležemo posteljo in kar naenkrat, ko se telo počasi umirja, se vklopi um. In se začnemo vrteti v krogu, kaj bo jutri, skrbi, kar pogosto se to ljudem dogaja. Zelo pogosto in to je pa en tak super trenutek za vaje dihanja, naprimer. Glede na to, da mogoče, če še ne znamo, če je čas, da se pač to naučimo, da bomo znali potem tudi v stresnih situacijah, naprimer super, ko ležimo, ker problem je tudi, da večina odraslih ljudi diha z zgornjim delom trupa, sploh ne dihamo z spodnjim delom trebuha. In dejansko, avtomatsko, ko se mi naučimo dihanja s spodnjim delom trebuha, avtomatsko dovolj sprostimo prepono in je nemogoče, da smo pod stresom. Ko nam uspe, da dihamo pravilno trebušno, se samo s tem sprosti stres. In dokler ne znamo dihati pravilno trebušno, najlažje to vadimo, ko ležimo. Zato je seveda pred spanjem idealni čas, da pač to vadimo. In samim tem se bomo umirili in verjetno bomo tudi kar hitro zaspali, tako da ne bomo prav dolgo vadili. Ampak ker to štetje ovčk ne gre, ker potem vedno ena manjka, ne, in jo iščeš. Ja, torej to dihanje nam pomaga vsaj malo umiriti misli, če ne najdemo rešitve. Ampak preden se zgodi tisti trenutek, ki nas skrbi, pa res naredimo vse,
kar je v naši moči. Potem pa še to tapkanje oziroma ta tehnika, ki nam prav tako fizično lahko pomaga, preden se mogoče celo lotimo tega dihanja. Lahko še to pokažemo? Seveda, ja. Dejansko bomo zdaj pokazali tapkanje Timusa. Timus je žleza na sredini prsnega koša. V bistvu je s tem uravnavamo delovanje srčne čakre, se prav tukaj je itak vzrok za prehitro bitje srca ali pa kakršnokoli drugo neravnovesje. In dejansko povezujemo tudi srčno čakro z grleno. In kaj je pa tukaj v grleni čakri? Pa ščitnica. In pogosto je vzrok za motnje v srčnem ritmu tudi ščitnica. Ker če ščitnica ne deluje optimalno, če deluje na primer premalo, je lahko bitje srca prepočasno, če pa ščitnica deluje preveč, takrat pa dejansko lahko tudi zaradi tega pride do pospešenega bitja srca. In v takšnem primeru je tudi seveda smiselno, da preverimo nivoje ščitničnih hormonov, da preverimo nivoje estrogena, progesterona in tako. S tapkanjem pa ja, dejansko tapkamo lahko v stresnih situacijah, lahko pa je že super, da dan začnemo s tapkanjem. Naprimer, ne vem, lahko že takoj, kot pravimo oči, sedemo na poslo in lahko že kar v spanju tapkamo 3 minute Timus točko. In s tem bomo dejansko v bistvu odprli naše srce, povezali se z našim srcem, ki je največ elektromagnetno polje, vzpostavili bomo pa tudi balans delovanja ščitnico in pa tapkanje na Timus točki tudi vzpostavlja ravnovesje. To je točka na grudnici. Se bom pokazala. Tudi vzpostavlja ravnovesje med našim levo in desno stranjo možganov, se pravi med našim logičnim in kreativnim umom. Tako smo zares povezani na vseh ravneh. V bistvu je tako, ja, tukaj na sredini, dejansko med tukaj pa med tukaj, Timus točka in je čisto enostavno. Dejansko jo tako tapkamo. Jakost je čisto normalna, tako po občutku ni, da se razbijamo, ni pa spet, da nič ne čutimo, lepo normalno čutimo in super je, da tapkamo to 3 minute, seveda se ne štopamo, da se še s tem dodatno obremenjujemo, čisto po občutku. Super je, če imamo priložnost, da takrat tudi zapremo oči, gremo s tem še toliko bolj v svoje telo in pa kaj še lahko naredimo. Potem, ko smo enkrat že sprakticirani v tapkanju Timusa, pa lahko še mogoče, ali pa če imamo težavo, glih prej smo govorili o nesprejemanju, lahko tudi rečemo, sprejemam se, ne glede na to, če me je strah, sprejemam se, čeprav sem trenutno v paniki, sprejemam se, čeprav mi prehitro bije srce. Tako dejansko, da se sprejmemo na vseh teh nivojih in s časoma, ko bomo nekaj časa tapkali na Timusu, če res to postane naša dnevna rutina, dejansko mi podzavestno naštimamo energijo, da dela za nas. In da podzavestno že zbiramo mi odločitve, ki bojo za nas najboljše. Ampak tako splošno odločitve, se pravi prehrana, potem tudi spanje. In s tem, ko sebe bolj sprejmemo, se tudi sprejmemo, ok, zdaj sem utrujen in si dovolimo in gremo počivati. Ne pa, joj, moramo vse to še narediti, ne vem zakaj. Točno tako. To in krasno, ja, ker podzavest ima svojo logiko, ne? Um že ve, naj te ne skrbi, ampak ko se vklopi podzavest, ko se vklopi ta podzavesten program v telesu, je pa, kot si lepo povedala, treba nekaj časa vztrajati, to ne gre čez noča. Ne? Kaj pa recimo, če je pa res hudo, da ti utrip srca pokaže, da je pa morda res nekaj narobe? Kako takrat ukrepati, ko je pa res tako hudo, da se prestrašiš, da je pa morda to... Seveda, mislim, takrat je smiselno tudi zdravniku, da nas tudi zdravnik preveri, ker če je pač takšen, vsej načeloma verjetno ni nič, ampak vseeno, da se te naši občutki panike, tesnobe še ne povečajo, je smiselno iti zdravniku, da on opravi preiskave, če slučajno kaj je, bo povedal, če ni, bo pač povedal, da ni in bomo še toliko bolj vedeli, da zares moramo začeti se malo bolj z našim psihofizičnim zdravjem ukvarjati. Ker v bolj ezoteričnem smislu, tudi ko se naša vibracija postopno dviguje, se občasno lahko tudi naše fizično srce navaja in zaznamo lahko tudi nepravilen utrip in je to včasih lahko celo dober znak, da smo na neki poti pravih sprememb. Ja, tako? Tudi to je res. Hvala lepa, Anita, za obisko v našem studiju. Vam pa seveda želimo močno zdravo, pa naj bo tudi kdaj zaljubljeno srce.